Dobar dan in lepo pozdravljeni v oddaji Odnosi so zakon, v kateri danes ob socialnem tednu, ki letos poteka pod naslovom Slovenija naš skupni dom, gostim Mateja Cepina, direktorja Socialne akademije, ki organizira socialni teden. Matej, živo, lepo pozdravljen. Živo, Benjamin. Živo. Kako si, dolgo se nisva videla? Ja, res. Si se kar spremenil, poraščen malo. Ja. Ja, pravi, da zdaj me sem še tle po logotipu prepoznajo, ne? Logotip je isti, ti si drugačen. Ja, recimo. Gledal sem tvojo delavnico o stični mladih in prav domnevam, da si na stični mladih in domnevam, da si tam mlajši luk. A ja, ja. Si izbral. Tam je samo en mesec mlajša brada, neš druzga. Ne, mislim, pozno sem prišel k temu trendu, veš, ampak zdaj pa ful uživam in mi je všeč, tako da, lej, lahko mi rečeš, kar češ, jaz sem to malo furo in sajt. Deva, Matej, midva preden zares začneva, deva rečte en amen, deva rečte en oče naš, ali pa ne oče naš, ampak k našemu očetu nebeškemu se obrnva, pa zmolva za začetek, da bo tole dobro potekal, da bova prave stvari povedala. V imenu očeta in sina in svetega duha, amen. Vsemogočni gospod Bog, hvala ti za Mateja, hvala za socialni teden, za socialno akademijo in za družino in življenje in za to, da nam omogočaš, da se, evo, vsaj takole nadaleč zberemo, da kaj posnamemo, da bova v telem času, ki nam je na voljo, povedala kaj pametnega, kaj koristnega, kaj, kar nas bo spodbudilo k bolj aktivnemu delovanju v naši družbi. Po Kristusu našem gospodu. Amen. Slava očetu in sinu in svetemu duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj vsele in vekom je. Amen. Očetu in sinu in svetemu duhu. Amen. Ja, vidiš, evo. Dolg se v bistvu že nismo uživo videla, kavo si obljubljala tudi že krn časa, ne? Res je. Čas sva se pa redno srečevala, ne? Ti na socialni akademiji, jaz pa na svetopisemski družbi in viš, takrat je bil pa drug logotip, ampak srce je bilo pa isto, recimo nekako pri Svetem Jožefu v Ljubljani, v mestu ste vi preselili ko socialna akademija, jaz pa na Diš. Ampak za tiste, ki te ne poznajo, daj prosim najprej povej malo, kdo je Matej Cepin, odkot prihajaš, iz kakšne družine, kakšna je tvoja trenutna družinska situacija in tako malo osebno se predstavi, prosim. Ja, že vse življenje živim v Ljubljani, sicer na nekaj različnih lokacijah, pa tudi z nekaj daljšimi izhodi ven, ne pa več kot 2 meseca. Sem v sredini srednje generacije, recimo, če je srednja generacija od 30 do 60, sem jaz nekje na sredini srednje generacije, kar pomeni, da sem že dokaj zajahal te vloge, ki srednji generaciji pritičejo, ne, mož in oče. Potem po srcu skaut, po veri katoličan, po, bi rekel, po nekem poklicu, to mi je pa zelo težko definirati, ne. Jaz sem zaključil računalniški faks in sem potem čutil nek klic za delo z mladimi, no, takrat na društvu Mladinski ceh in Don Bosco me je zelo okužil in nisem takrat še vedel leta 2002, ko sem jaz diplomiral, v kjer poklic v resnic grem, a ne? Bila je pa poklicanost, praviš. Kaj? Bila je pa poklicanost. Ja, bila je poklicanost, ni bilo pa poklica, ne. Izkazal se je pa, da sem bil v skupini ene 3, rečmo, ta glavnih ljudi v Sloveniji, ki so pol 16 let zatem dejansko ustanovili poklic mladinski delavec. Tako da zdaj imam poklic mladinski delavec, to je poklic na 5. stopnji. Tudi plot enega mojega aktivnega državljanstva bi lahko rekel. Ni treba, da je aktivno državljanstvo vedno rdeče pa črno. In ja, tako da nekako poklicno bi lahko rekel, da sem najbolj izobraževalec, menedžer v nevladni organizaciji na socialni akademiji, pa mladinski delavec. Ok. Dobar, to je bilo zdaj. Ja, prihajam iz družine 4-članske, imam še eno sestro. Starša sta bila upeta v svoje podjetje računalniško in smo imeli lepo življenje.
v smislu družina nič tazga, ne, tako da bi zelo, zelo bilo v minus ali pa v plus. Ne. Dost povprečni odnosi se mi zdi, no. Kar je bila dodana vrednost je to, da je imel oče, pa pa z njim tudi mama, no, eno tako podjetniško zgodbo za 80 kar, bi rekel, malo posebna stvara. Ne. Sam sem pa pol začel neko posebno zgodbo s tem, ko sem se pač iz tega računalništva, kljub temu, da nisem šel zaradi očeta tega študirati, ne, ampak dejansko me je stvar zanimala, no, in tudi dobro mi je šla, da sem šel pol na to pot najprej dela z mladimi in pol vse te stvari naprej. No. Pri skautih, kjer sem preživel, jaz sem zelo, zelo pozno prišel k skautom, šele pri 20-ih letih. Kot 20-letni mlajši odrasel že, ker sem, je bilo tudi posledica tega mojega klica. No. Smisel, od malega, veš? Kaj? Smisel, da si bil pri skautih čisto od malega. Ne, bok, ni, sploh ne. Da tudi še danes tako pozem prijeti k skautom? Še. Okay. Ja. Informacijo za koga? Ja. Pri meni je bila to res posledica tega istega klica. No. Ja, potem pri skautih spoznal tudi svojo ženo Simono, s katero sva potem postopoma ustanovila družino, me je kar dolg čakala. No. Sem bil malo bolj cagal v svojih odločitvah. In potem v bistvu, zdaj imava pa 5 otrok, 4 punce, od 11 do 5 let, 5 je pa fant, 2 let pa še malo star. Tako da smo zdaj razpeti med družino, službo, družbo. No. Tako da ste vse nadoknadila, praviš Simono? Vsekakor, ja. Dejansko, ja. Prva hčerka se mi je rodila, ko sem imel 33 let. Ne. Tako da pa je šlo pa kar hitar, ja. Bravo. Vse je prav. Fajn. Ja, super. Ja, ti si ene 4 leta starejši od mene, ja ne? Otroke so imela pa nekje sočasno, ja, se spomnim, ki so prihajali par tep, pa pri men, pa pri ja. Super, so fajn, ja, in tudi dekleta vodijo, bistveno, ne, pri tep še malo bolj, ka pri men. Fajn. Se pravi, da dobiš poba, ne, samo otrok se nabere. Ja. Ah, dej, to je itak. Enkrat se spomnim, ka si ga v sliku na Facebooku svojega v polovici ljubenice. Aha, ja. Je bila taka nora fotka. Je bila res kuda. Zdaj se ga ne da več slačati, ja, no. O, ne, zdaj se ga ne da nikjer več meti v bučo. Ne, zdaj je. Zdaj je aktiven, ni še državljan, je pa zelo aktiven. Ti, fajn, Matej, super. Dej povej, kaj je to za ena žival socialna akademija? Mislim, tako pač, kdo je to ustanovil, malo kdaj se je to ustanovilo, kakšen je namen odzadi, pa kaj konkretno delate? Pol bo šla pa še malo na sam socialni teden, ki ga pripravljate. Ampak tako, da recimo zdaj sva prišla iz tvoje osebne štorije malo na to poslanstvo, ne? Praviš, si bil poklican van in socialna akademija se mi zdi, da pač ti jo vodiš in ti je, se mi zdi, da pač glede na tvojo strast, ki jo čutim pri tem, kar delaš, se mi zdi, da je ti nudila nekako nek optimalen prostor za delati to, kar je tep v bistvu najbolj pomembno. No? Tako da, dej malo povej, kaj to je. Za izraziti se na nek način mogoče res, ja. Ja. Tako, zgodba je zelo zanimiva. No? Jaz sem pač po tistem klicu, ko me je Don Bosco okužil, šel na Društvo mladinski ceh, kjer sem bil približno 6 let zelo, zelo aktivno zaposlen. Tam je bilo te strasti še noro več, ker so bili še taki časi, ne, brez pač te delovne poklicne strasti, ne. To smo včasih po celo noč tam prespali, pa šli zjutraj izvajati seminarje, pa tako najbolj smo delali šole, jaz sem vodil mladinsko akademijo, šole za animatorje, pa take fore. Okay. Oziroma usposabljanje za animatorje, šole za animatorje je bila pa en drug program, no. Potem so prišli k nam, mi smo bili vsi 30 minus, ne, potem so prišli k nam katoliški izobraženci, ki so bili pa po večini 60 plus, ne? In so rekli, mi pa tole socialno akademijo ustvarjamo, to je pač en taka, enkrat na let jo zaštartamo, 20 vikendov je neko tečaj,
niso rekli aktivnega državljanstva. Ne? Pač tečaj, ne vem, delovanja v družbi. Ne? In mal bi mi to še koga zraven povabili, ne? Da bi še mal pomladili zadevo in tako naprej. No? Potem smo pa v bistvu, to je bila zelo lepa stvar, ker je nastala tako medgeneracijska zgodba. No? Leta 2004 smo pa ustanovili zavod, socialna akademija skupaj z njimi, ne? Mladinski ceh pa katoliški izobraženci skupaj. Ko je ena redkih, po mojem, medgeneracijskih zgodb, takih pristnih, no? 30 minus pa 60 plus pa vprečni starost. Da se je dobro izšla. Kaj? Pa da se je dobro izšla. Ja, to pa da se je dobro izšla in da še vedno sobivajo no, te generacije pod to streho. Super. In to je zelo, zelo dragoceno, po moje. V bistvu, s časoma se je pa tudi ta internetna revolucija zgodila, ker ljudje niso imeli več časa 20 vikendov hoditi. Ne, na razne tečaje, ne, ja. Prav v petek, sobota, 20krat v letu. Ne. In v bistvu, ker prvotno poslanstvo je bilo nekje od leta 95, približno, lahko bi rekel, kot en alternativen FDV, no, tega niso nikoli izrekli, ampak jaz bi zdaj za nazaj tako povedal. No. Okay. To je bilo tako, recimo, 3 vikendi so bili tema zgodovina Slovenije, 3 vikendi so bili tema pravo in pravni red, 3 vikendi so bili tema politična filozofija, 3 ali 4 je komunikacija in tako naprej. No. In dejansko ti je dal neke veščine, ki si jih rabo, recimo, če si šel kandidirati za občinskega svetnika ali pa kaj taska. No. Niso pa tako zelo, ni bilo tako action-oriented, ne, bolj je bilo refleksija družbenega dogajanja. No. Razen komunikacija je bila tako action-oriented. No. Okay. S časoma pol, jaz sem pa prihajal iz teh mladinskih vod, ne, skauti, oratori in tako naprej. Tako da, pol, ki ni več tist šlo, ne, smo pa mi začeli malo bolj postajati kot neko, kako bi rekel, kot nek gnezdo za razvoj nekih družbenih pobud. In to smo še danes. No. Še danes bi lahko rekel, da je socialna akademija neko gnezdo, kjer nastaja družbene pobude. Zdaj, kako nastane neka družbena pobuda, tako da se usposobaš, tako da dobiš orodja v roke, ne? Prostor, multimedijsko upremo, nekega spremljevalca, ki ti pomaga rast, ne? Neke prijatelje, ki bojo s tabo nekaj počeli. Ne? Zdaj, to je manjši del ljudi, ki že ima svoje ideje, kaj bi v družbi počelo. Ne? Večji del pa v bistvu se priključ raznim pobudama, ne? Ki so že obstoječe. Dej, mečkem bolj konkretno, prosim, še povej, kaj katere so te pobude ali pa nekaj najbolj odmevnih iz zadnjega časa, recimo, pa povej, kdo konkretno je vabljen v te zgodbe, recimo, tako malo. Ja, mislim, zelo različno je, recimo, ne vem, ena primer je ta pobuda, ki je zdaj dost močna aktivator. Ne? To je aktivator. V bistvu taka spletna pobuda je nastala, Jernej Kastelec pa Barbara Kastelec sta jo začela, ne? In sicer z namenom malo dvigovanje kulture, predvsem na socialnih medijih, pa tudi kulture dialoga v Sloveniji, recimo. Ne? In to ni od socialne akademije pobuda, a ne? Ampak je pač to pobuda, kjer so nas prosili, če jih malo podpremo, recimo z najemom prostorov, prostor posodno, z multimedijsko opremo, da jaz pridem zraven, pa se kakšno ne, včasih pa kakšen na svet dam, recimo, in tako naprej. Ne. Pol je pač, to je en tip pobude. No. Pol, recimo, druga je časnik. Ne. Časnik, časopis, spletni, ima tudi pri nas prostor, kadar kakšen dogodek skupaj organiziramo in tako naprej. Ne. Okay. Ne vem, pol je, recimo, ta naš YouTube kanal, kjer v bistvu razno raznim dogodkom, ne, imamo več kot 2000 enot na YouTube kanalu že, in 1,5 milijona ogledov, jaz to vedno rečem, za zateženo vsebino je to ful dobro, ne? Ker to so razna predavanja in to. Ne? Je ful dobro. Da v bistvu jim ponudimo pa lahko snemanje tako za ston ali pa ful pocen, a ne? In ob tem gradimo nek kanal, ki ima že 2200 ali koliko že je naročnikov že sam zase. A ne? Tako da že, kad ti objavaš video, imaš recimo 100 ogledov lahko. Ne? Platformo tako, ja, ne. Ja, tukaj na tem mestu bi čist konkretno pozval naše ljudi, a ne, dižavce ali pa kogarkoli, ki to gleda, ne, pejte na YouTube kanal Socialna akademija, na YouTube vpišete v iskalnik in tam boste našli milijon enih predavanj, med njimi ja. Tudi nekatera naša, ne, ki smo jih že izvajali ja. V okviru socialnega tedna, recimo, ne, prejšnja leta. Tako da ta... Fantastičen je bil intervju lanski tvojega očeta z doktorem Ovšem.
No, vidiš. Sem ja. Ful užival, ko sem videl. Ti si bilo res dobro, tle v Krškama, ne, ko smo ja. Imeli. Ja, ja, pa tudi je Sara. Tudi se Sare pa Boja na dolja, kakaj smo imeli pa eno leto pred tem. Pa odlično, si, ja, tudi. Se ti je tudi zelo dopadlo in tako, ja. Glej, no sej, evo, super. V bistvu, ne, če gledam midva v najeno zgodovino, ne, mi smo leta 2008, vi pa 2009 in takrat se mi je zdelo to nekako sočasno, ste šli potem ven z socialnim tednom, ne, jaz na svetopisemski z svetopisemskim maratonom. Ne. In to sta dve take nacionalne pobude, ki še zdaj živita, hvala Bogu, ne, torej imate nekje 12 let zgodovine. Ful dober, ne. Pejva malo socialni teden, kaj je to za ena žival, kdo, mislim, vi ste nekako po 5 letkah, če sem prav bral, načrtovali vsebine, ampak ste se letos izjemoma odločili, da greste na to državljansko vzgojo, na domovinsko vzgojo. Ne? Kar mi je ful zanimivo, ker pazi, ne? Naša prejšnja revija Družina in življenje ne? Je bila točno tema domovina. Ne? In, glej, ne? To pomeni, da se kopamo v istem bazenu in da čutimo iste potrebe. Ne? To. Točno to. Čutimo iste potrebe. Glej, 30. obletnica plebiscita je bila letos so kolesari aktualni na polno. pa če pa vzameš pogi ali pa... Na več ravnih. Ja, ja, ja. Meni sta zdaj letale dva bolj pri srcu, moram reči. Ampak dejansko tam smo videli neke poskuse enega aktivnega državljanstva, ki pa ni to tisto, kar si mi predstavljamo. Jaz, kar se sebe tiče... Ja. Daj to prvo povej od socialnega tedna, jaz jim pa pol povedal še za konkretno to temo, no? Kaj jaz čutim, daj, da namo preveč hiter šla naprej, no? To je bil res en tak klic. Nor klic je bil, no? Prišel je k nam en francos, se enkrat na obisk, Bernard še ne ve, kar najavil se je, no? In on je bil Semaine Sociale de France, to je francoski socialni teden, mednarodnik. Uh-huh. In je rekel... in je rekel, če bi pač ena delegacija iz socialne akademije 10 ljudi, to je bilo 2009, jaz sem bil glih novo pečeni očka, hčerka je bila stara, mislim, da 2 meseca, no. Ne. In je rekel, če bi mi pač delegacija 10 šla k njim poslušati malo, oni imajo pa tako v eni veliki dvorani, par dni, ne vem, par tisoč ljudi in tako, no. Ne. In pol, ja, smo se nekaj zmenili, pa tako naprej, ne. Meni je pa tako dal, ni dal miru, ker sem že pa slišal to besedo, socialni teden tudi iz drugih držav, ne, da bi to lahko nekaj bilo tudi v Sloveniji. No, in pol, ko sem šel nazaj proti, iz centra, kjer sva se s tem Bernardom dobila, proti Jožefu, to se gremim Caritas. Ne? Ja. In tam na vratih od Caritas Imre je Rebic in jaz tako, da Imre, a bi mi naredili socialni teden. Pa tako, kaj je, dajmo resa, ne, in smo se povedali, pa smo še, mi smo pa z temile, to neko, kaj je bil še, no, ker smo to Evropski centr za delavsko vprašanje nekaj skupaj povezvali, ker socialni tedni so zelo pogosto vezani na delavstvo, no, v nekaterih evropskih državah. Okay. In smo se povedali dobili in smo pač vrgali skupaj ene 5 dogodkov in kot zaključni seminar pa dal ta seminar, ki smo ga mi imeli, no, že za evropska delavska vprašanja, no, in Ej, takrat na otvoritveni dogodek je prišla RTV, zato ker je bil, mislim, da je bivši minister Dimovski, ali pa je že bil takrat za socialo, ja. In je bil gost in je, in je pač so vsi mislili, da bo novo stranko ustanovil. No? In dejansko smo imeli na čist prvem uvodnem dogodku RTV tako poročila, mislim, ne vem, je bilo dnevniku ali dnevih ali nekaj. The best. No in potem še ene 7 dogodkov, pa je pa to kar rastel in en rekord, ko smo šli preveč v kvantiteto, ne pa tudi toliko v kvaliteto, ko smo kar malo velik teh dogodkov, mislim, da je bilo čez 80 dogodkov en leto, mislim. Razno raznih, se pravi, da smo pozvali, v bistvu to je ne, nek projekt na meta ravni, ne, v smislu mi ne delamo dogodkov, ampak mi mrežimo tiste, ki delajo dogodke. Zdirate ljudi, pač pol svoje stvari, ja. Zdaj, mogoče ti jaz povem svoj osebni zakaj, a ne? To. Velik je ljudi, ki v Sloveniji je aktivnih v razno civilno-družbenih organizacijah. Pa, na primer, če ne drge, pa v gasilcih, ali pa v zboru, ali pa v pevskem zboru, ali pa v skautih. Ja. Zelo, zelo malo je pa organiziranih platform za medsebojno povezovanje teh organizacij. A ne? In tudi tiste, ki so bile, so jih praktično uničali. A ne? Recimo, Svet katoliških laikov
pač ne obstaja več in podobne. A ne? In meni je pa strast tega dialoga na tej drugi ravni. Če rečemo, da je dialog na prvi ravni ta dialog med posamezniki znotraj neke skupine, a ne? Recimo znotraj diža ali pa znotraj zakonske skupine ali pa znotraj zborov, ne? Ja. Ne? Dialog na sekundarni ravni je pa dialog med temi skupinami. A ne? In če bova šla pol slučajno karkoli na politiko, to je zame politika. Brez te baze zame ni politika. A ne? Ja, absolutno. Je, ne? In je ni. In... V resnici je ni. Ja, sej. Ja, to je ja, ta ne? Pora. Ne? To je ta pora. Če bova govorila kristijani v politiki, pa zakaj so, pa zakaj niso, a ne? Brez tega bottom-up pristopa. A ne? No. Ne bo. In tudi Jože Romovš, ki sva ga omenila pred par minutami, je rekel, da so francosko krščansko demokracijo postavljale zakonske skupine. No? To ima on eno tako ful močno tezo, tudi na našem YouTube kanalu. Ima to tezo, no? Sam jo morate kar po moje iskati. No? Poiskati. Kaj? Bomo šli poiskati. Ja, za vas je pa to sploh aktualno, ne? Ker se lahko ja. Brendate kot družbeno-politična organizacija. Kolega me skos reče, Matej Cepin, direktor ugledne družbeno-politične organizacije, malo me zezano. Ja. Čekaj, kaj pa, mislim, mogoče je pa sem malo preroški, a veš? Ja, ja. Glej, fajn. Nek pismo, ne? To, kar si rekel, bomo šla pol še na to, kakšna naj bi bila razmerja med temi, bi rekel, notranjimi skupinami, ala diš, ala zakonska skupina in drugo, se pravi, širšo javnostjo, ne? Kar je cela fora tega letošnjega socialnega tedna. Ne? Ja. Jaz ti bom pa dal en tak svoj preblisk, ki sem ga gli zdaj našim voditeljskim parom ob naši 20-letnici tudi povedal, pa se mi res zdi tako intuitivno, da je to res. No? Uh-huh. Glej, ob 30-letnici, a ne? Se pravi Slovenije kot države, sem razmišljal takole. Mi smo na nek način malo bili podobni Izraelcem. Mi dva sva kot mulca to doživela, ti si bil 14 ali pa neki tazga, jaz pa 10 let star, ampak se spomnim onega norega zanosa, konc 80-ih, začetek 90-ih let, ja. Ko smo se mi osamosvajali, ko z mojim dedkom sem gledal takrat ta poročila, dobro, pol vojna in vse to, mi smo to res doživljali, ne? Današnje generacije, ko jih vprašaš o samosvojitvi, ej, moj nečak, mulc rojen leta 2000, je rekel, kdo so, enkrat sem ga malo provociral, kdo so osamosvojitelji? Je rekel, Milan Kučan. Uh-huh. Sem rekel, aha, okej, okay, ne, stari, tle smo, ne. In se mi zdi, v smislu podobnosti z Izraelci, oni so šli iz Egipta ven in so šli iz sužnosti v svobodo. Tudi mi smo šli iz komunizma ven, smo šli iz sužnosti v svobodo. Potem smo prišli pa v puščavo. In pol iz puščave zajed v obljubljeno deželo je treba imeti pa jajca. Uh-huh. In jih niso imeli Izraelci in so zato tavali 40 let po puščavi in v resnici, če mene vprašaš, jih niso imeli naši takratni voditelji in se mi zdi, da štavamo po puščavi. Vprašanje je, ali imamo samo še 10 let tega tavanja pred sabo, pa nas pol čaka obljubljena dežela, in kaj lahko mi storimo za to, da bi to bilo tako, ker na alternativni scenarij nočem pomisliti. Mm. Povej. Ja, zelo močno metaforo si dal. To je po moje moja ključna metafora. Tok močna, ta goreči grm je bil dejansko za me ta klic, tudi scoutom pa to, kar sem ti govoril. Ja. Bil je en film Mojzes, ja. Kjer se je mene scena pri gorečem grmu tok močno dotaknila. Na televiziji sem ga gledal leta, mislim, da 95. Okay. Da mi je res preoblikovala življenje. No? Tako da, v bistvu, tri elementi so, no? In v mojem osebnem življenju, tvojem, v vseh osebnih življenju. Ja. Goreči grm, obljubljena dežela. To sta, pazi, dve skrajnosti iste stvari. Obljubljena dežela je nekaj, kar si vsak od nas želi. Ali po družino, ali da bo nekaj spremenil, ali da bo imel rastoče podjetje. Ampak do obljubljene dežele je treba 40 let iti po puščavi. Ja. Ne gre drugač. Pazi. Izraelci, njihova pot peš iz Egipta do obljubljene dežele je 11 dni, stari. Ja. 11 dni z vozovi, z volovi, z upregami je ajde par mesecev. Ja. In ne je vera,
in ja. Nezrelost in oziranje na se in na to, kako sem jaz Bog in če so že pri gorečem grmu, kaj je bilo Mojzes, ne? A jaz, zakaj pa jaz, ne? Uh-huh. To je pa tisto, kar je pa preprečilo pravočasni prihod v obljubljeno deželo. Se nastrinjam čist zato, ker obljubljena dežela gre za mentalno distanco, ne za fizično. No? Obljubljena dežela je ponavad nekaj toliko mentalno drugačnega, da ti pač tako, ne, kar, a ne, sej dobiti 4 kile, to, kar tih ima novorojenčak, jih tudi znava midva v prej kot v 9 mesecih. A ne? A veš, ampak v bistvu ne, vsak od naj, ali pa oba skupaj pa še lažje, a ne. Jaz vem, ne, dobiti 8 kilo v 2 mesecih se da, ne, če ne paziš. Ne. No in, ampak gre za mentalno distanco. To tep se mora, v bistvu, lahko rečeva, ta spreobrnenje se ti mora dogajati, ne, kot ja, proces. Ne. Ja, ja. Zato jaz pač čist z vidika mentalne fiske bi rekel, da je to 40 let. Ne. Sej na koncu se strinjava, absolutno. No. Sem point je v tem, da mi nismo zreli, da bi imeli toliko vere, ki bi jo rabili in zaradi tega rabimo 40 ja. Let. Ne. Če tako, bi bilo pa po ja. Božje, pa v idealnem svetu, pa svetu, kjer ni greha, pa je lahko takoj, tako. Ja, ja. V svetu, kjer pa smo, pa je to proces, normalno. Ja. No in finta je v tema, ne, da ti obljublja, da prideš do obljubljene dežele. To je toliko delač, mentalno toliko delač, da se rab 40 let in se rab fulejne energije. Živimo v svetu takojšnje zadovoljitve, ne, instant gratification, ja. Kjer v bistvu ne verjamemo, da se nekatere stvari, recimo tudi hujšanje, ne, zgodijo z dnevnim ponavljanjem enih zelo preprostih načel, oziroma z dnevnim vzdrževanjem zelo preprostih načel. Ne? Recimo, odnos z ženo se gradi in zaupanje se gradi zelo preprosto, nobene kunštni treba, sam pač dnevno, dovolj dolgo ponavljati neko lepe navade. A ne? Hujšanje se tudi zgodi tako, a ne? Se pravi, da dovolj dolgo imaš pri hrani neka osebna pravila iz ljubezni do svojega telesa, recimo. A ne? Okay. In ta pot, ta safarsko spuščavo, ni možno zbrati dovolj energije na drug način, kot če pa vidiš goreči grm. Ne? Goreči grm je v bistvu energetska bomba za jed čez spuščavo. A ne? Okay. In to je tudi poroka, ne? Na nek način. V smislu, zaljubljenost pa vse to dogajanje okoli, ne? Zaljubljenosti, poroke in tako naprej je zame goreči grm, zato da boš pol ti lahko glih en zakon normalen, ne? Povprečen, rečemo, ne? Okay. Traja 40 leta, ne? Pol šel skozi ta zakona, ne? In okay. Ja, ne? Kaj je pa goreči grm za družbeno delovanje, da se bo slovenski človek tak, ki ceni to, kar je slovensko, pa ki želi iz tega kaj narediti, zmigo pa šel nekam v eno akcijo, recimo? Evo, tle so pa zdaj pri bistvu po moje tega, kar jaz čutim v svojem, bi rekel, notranjosti kot jedro mojega delovanja. In sicer, vsak ima drugačnega. Vsak ima drugačnega in ga je že imel. Vsak, tok star, kot sem idva in mlajši, recimo 30 let star, 25 let star, je že imel v svojem življenju, in to je hipoteza, ki bi lahko rekel, da iz nje dovolj dobro izhajam, da mi je ni še nihče uvrgu, je že imel dovolj gorečih grmov, da se lahko usmeri v družbeno delovanje. Ker značilnost gorečega grma je to, da je to nek tak močen dogodek, ki se ga pa moraš zavedati. Tudi moj zaspol tako, saj v tistem filmu, ki sem gledal, mi je ful ostal, ne, se vse tam pismo nitko jasen, kada polka je prišel stran, sploh ni čist dojel, tako. A je to bilo res, da je, ali ni bilo res, ne? In v bistvu naša naloga je, da določenim stvarem v naši preteklosti damo status gorečega grma. A ne? In iz tega ven pol gremo 40 let čez spuščavo. Jaz pač glih v svojem podcastu, ko sem ga zdaj le začel, v bistvu intervjuvam ljudi, ej pa kako te prata, kjer je goreče grme si imel, da greš čez take puščave? A ne? Tudi tebe imam na listi, da navš mislil, da se bo zmazil. V smislu, mnogi taki močni ljudje, pa mogoče nas gledajo niti tako močni, ampak kar nekaj v družbi malo posebenega delajo, grejo ponavad skozi neko puščavo. A ne? Ja, ja. Recimo mati Terezija, koliko let ni čutila Boga. A ne? To je tipična puščava. A ne? Katere
goreče grme je ona imela, da je to zdržala. Ne? In na isti način, jaz mislim, odgovorno državljanstvo je vedno, recimo, ko pogledamo, ne vem, kjer ga kolika si za nekaj res pristnega prizadeva, jih faše po gobcu, vedno. Ne? Ja. Vedno jih faše. In katere goreče grme je ta človek imel, da je pripravljen te klofute prenesta. Ne? In če, moja teza, če tega zase ne odkrijaš, pol pač val, da nisi aktiven državljan. A ne? Če pa to zase, ampak tvoja dolžnost pa je, da to odkriješ. In jaz imam postopek, triurni ali pa tridnevni, triurni za individualni coaching ali pa tridnevni za ene, recimo, če bi s kakšnim duhovnikom duhovne vaje ali pa tudi sam tako z mano kot e-duhovnikom, da se gre skozi biografsko zgodbo človeka in da poskuša najdeti te goreče grme svoje. A ne? In okay. Iz tega ven pol rata odgovoran državljan. Dobar je. Se pravi, fajn. Zdaj si to povedal na individualni ravni zelo močen in to se mi dopade in mi predižo smo zelo eksplicitni, rečemo temu, da gre čisto za osebno srečanje z Bogom, ne? Ampak obenem gre pa tudi za eno tako čisto konkretno pol poklicanost. Ne? In jasno je, se mi zdi, da nismo vsi poklicani biti aktivni državljani. Ne? To se mi zdi na nek način ja, ampak v neki profesionalnem smislu pa gotov ne. Ne? Ampak predvidevam pa, da je... Ne vem, kaj ti pomeni profesionalen, ampak men... Ne vem, en vsak človek, ki v župniji prevzame eno mini nalogo, da bo spekel gibanico na koncu, je to že to, ne? Je zame to. Okay, ker brez tega ne more biti dogodka, brez dogodka pa ne more biti dogajanja, brez dogajanja pa ne more biti pač družbenega toka, brez družbenega toka pa ne more biti strank. Super. Glih to sem hotel reči, kje se za tebe začne to družbeno, si že odgovoril, super. Gibanici. To lahko pove Janko Korošec, moj sodelavc, ki je začel socialnim tednom, ki si ni upu dejansko drugih stvari naresti, je začel tako, da je gibanico spekel na enem dogodku, ker smo ga pač mi v njegovo župnijo prepelali. Bravo. Zdaj pa vodja bil. Te pa vodi, vodi se. Ja, je, the best. Super. Ej, mimo grede, socialni teden ima na spletni strani socialniteden.si izpisano zelo lepo poslanico, ne? In tam... Vi pravite, kako gremo iz različnih skupnosti, ki jim organsko pripadamo, se pravi družina, tudi zakonske skupine, tudi diš, ali pa tudi recimo naše lokalne župnijske crkvene skupnosti, ki smo v njih nekako rojeni, a ne? To je naravno, to nam je dano. A ne? Ampak vendarle pa je nek preskok, ko se je treba pa tudi odločiti, a ne? Pa po mojem upoštevati, kakšen ta goreči grm, pa ga ne pustiti, da v vendarle ugasne ali pa ga na silo ugasniti, ne, poskušati in se odločiti in iti tudi v smer tega aktivnega državljanstva. Se pravi, ko se pa odločiš, da boš pa, ne vem, karkoli, kandidiral za občinskega svetnika, ki si prej rekel, ali pa nekaj v tem javnem državljanskem smislu in za to pa je potrebna vzgoja. Ne. In jaz mislim, da pri nas kronično manjka to vrstne vzgoje. Zdaj se bi naj nekšen predmet pojavil v kurikulumu ali kaj po prejšnjem ministru. Ne vem, če to še velja ali ne, to lahko ti poveš. Ampak dejva je na eno zelo temeljno stvar, zakaj sploh biti, a veš Simon Sinek, zakaj biti državljan, ne? A veš, mi zdaj državo imamo, se mi zdi, obnašamo se pa tako mačehovsko, kada je to od unih drugih, kada je to od unih tangor, kada je to in to je zelo tipično za nas Slovence, no? Jamramo, težimo, sitnarmo, pa komentiramo, ampak tam nekje za šankom ali pa nekje na internetu, a veš, tako kje pa je kdo, ki je aktiv? No, sploh iz te naše ta desne strani. Ajde, o, levi kolesari, v redu. Mi pa kaj? Mi pa kje? Zdaj, jaz bi se probil... Mislim, da je en del nevarnosti je tudi to, levi pa desni, pa naši, pa vaši, pa tako naprej. Jaz bi si želil, da bi tisti, ki verjamemo v družbeni nauk cerkev, oziroma ki smo ta personalistični nazor, lahko tudi greva kdaj v to, prevzeli, ne? Da ne bi bili levi pa desni. Ne? Zato, da bi rajš šli iz nekih načel ven. No? Iz tega, da vsak, recimo... Se strinjam, se glih glavno, zakaj? Glavno desno načelo v tem smislu je človekovo dostojanstvo, v smislu vsak posameznik je edinstven in zaradi tega služi svobodo, da se bo izrazil.
glavno levo načelo je pa solidarnost. V smislu tega, dajmo mi iz svoje svobode poskrbeti za drugega, zato da bo tudi on vsaj pol toliko lepo, kot je meni. Ne? Kar je zelo lepo. Ja, in v bistvu to sta levo pa desno načelo. Ne? Ko greš preveč v solidarnost, ne? To sta dva temeljna načela, dve temeljni načeli družbenega nauka cerkve. Ne? Ko greš v preveč v solidarnost, rataš levičar, ko greš preveč v ne človekov dostojanstvo, ampak v svobodo, rataš desničar. A ne? In furat to vmes. A ne? In tako, kot sem ti prej rekel, a ne, ta pobuda za poklic mladinski delavec, če boš prebral kompetenčni model za ta poklic, ki ga je bilo treba narediti, da je pol sedem državnih inštanc to potrdilo, in to vedno znova zagovarjati, tam not ni levih, desnih kompetenc, ne, ampak je dejansko tak kompetenčni model tistega poklica, ki ga lahko in skautski voditelj in taborniški, ali pa in podmladek SLS-a in podmladek levice podpiše. A ne? In večina stvari je takih. Ne? Zdaj, kje se to, oziroma zakaj sploh je vprašanje, je bilo tvoje vprašanje. Lej, skupnosti, najbolj smiselno je vse skupaj gledati skozi skupnosti. Mi nujno rabimo skupnosti. Koliko nam pomeni, če je družina urejena, koliko nam pomeni, če so otroci v dobrem razredu ali pa dobro v nekem krožku ali pa da so šli v kolonijo pa da so v dobri skupnosti. A ne? Mi smo pač socialna bitja in skupnosti nam pol predstavljajo v bistvu varnost, neko padalo, socialni korektiv, ne? Družina je tudi eden najboljših socialnih korektivov in tako naprej. Zdaj, neke skupnosti delujejo same zase, ne? Tako do 50-100 ljudi, a ne? Se ljudje naravno združujemo. S tem, ko smo pa to civilizacijo naredili, bi rekel, tehnično bolj napredno, recimo v enem avtu, ne? Kot izdelku, če bi šel razgraditi, kje so deli nastali, pa da bi pikce, pinčke narisal na Google Maps, ne, bi po moje bil človek presenečen. Ne. Če bi šel več nivojev dola. Ne. In v bistvu do surovine za šrauf. Ne. In v bistvu opaziš, da smo zglobalizirali cel planet in da te skupnosti 50, ne, niso več dovolj velike. Zato smo začeli formirati nove skupnosti. Enkrat v civilizaciji smo začeli formirati župnije, ki imajo recimo po par tisoč ljudi. Enkrat v civilizaciji smo začeli formirati mestne državice, ki imajo tudi po par tisoč ljudi. Enkrat v civilizaciji Slovenijo, Evropsko unijo, United Nations in tako naprej. A ne? Okay. In problem teh velikih skupnosti je pa to, da se ta pripadnost ne zgodi naravno. A ne? Ampak če želimo ta nivo civilizacije obdržati, da se pravi, da ne bo 100 metrov naprej tamle, druga skupnost, ki pa niso več cepini, ampak so sitarji, ki nas bojo pa požrali, pa z vilami napadali, ne? Če hočemo ta nivo civilizacije obdržati, moramo pripadnost tudi čutiti nekim večjim skupnostim. Ne? Zdaj, v teh večjih skupnostih je štala to, da se razosebimo. Ne? Pri 500 milijonih evropejcev ti čist nula si razosebljen in rabeš res ljudi z močnim gorečim grmom, da verjamejo v to. Če beraš te ustanovne očete, ne, kakšna velikodušnost, ena knjiga ful dobra o vodenju, krepostno vodenje, govori o velikodušnosti kot prvi kreposti. No, se pravi, to je vizija, to je obljubljena dežela. Se pravi, da imaš ti toliko veliko dušo, da sanjaš nekaj, kar sploh še ni. Ne. Pa ni zate samega. Ja, je, to je pa ponižnost, to je pa ta druga. Ne. In v bistvu sanjati neko skupnost, da kaj, to je socialni teden. Sanjaš neki, da se bojo te skupine pogovarjale, pa se že 12 let ne dovolj dobro, kakor bi človek hotel. Ne? Ampak lej, sanje so, da se bojo te skupine med sabo pogovarjale, to je pač presega te 50-ke. A ne? In pač to je zame pol tist začetek aktivnega državljanstva. Ok. Tudi diš presega te 50-ke. A ne? Diš pač ena zakonska skupina je koliko, recimo, med 6 parov, to je 12 ljudi, recimo, poprečno, ne? Evo, ne? Ja. In pol, recimo, da bi imela ena župnija, ima recimo 5, ne, to je glih ta 50-ka, ne, ali pa 4, recimo, ne, Ja, pa imamo regije, ki so po 10 zakonskih skupin skupaj, recimo, ne? No, in ta struktura, ne, ponavad Cyper Scoutik je bilo tako, ne, pol za nacionalno raven delat, pa ni več toliko samoumevno, ne, pa že treba malo gorečega grma meta, ne? Jaz, recimo, rajš, kad jajc rečem goreči grm, ne? In v bistvu, ne?
In za delati na 500 milijonih veliki skupnosti, pa še več. No, ampak da mi povej, kakšen je recimo v času tega, te globalizacije recimo, ali pa teh 500 milijonov, kakšen je za te ali pa za vas pri socialni akademiji pomen nacionalnega recimo. Se pravi, v redu, vse si v bistvu že dobro zastavo, ne, da ne bojo tam nekje sitari česa, ne, ki bojo z vilam hotel drugačne. Mi se mi zdi, da se ne zavedamo, no, da vendarle ta naša danost, ki je Slovenija, domovina, država, a ne, a veš, daj malo povej, no, zakaj je pomembno, da gradimo to domovinsko pripadnost državi Sloveniji, ne, ker tukaj se mi zdi, da na tem zakaju si nismo čist na jasnem, ne. Ja, jaz to vedno tako rečem, tlepo uporabljam levica pa desnica, ker to se mi zdi, da organsko se nanaša na stranke v parlamentu, da levica se gre totalno državljansko vzgojo in kampanje na tem področju tudi veliko dobrega, ne, in človekove pravice in tega, da smo pozorni na neke manjšine, ki nimajo enakih pogojev in tako naprej, ne, in se ne gre ama nič domovinske vzgoje, ne. Desnica, ne, ja, pa se gre ful domovinske vzgoje, ne, in praktično nič državljanske vzgoje. Ti zdi, da se gre res toliko domovinske vzgoje? Mislim, kadar se kaj gre, ko rečeš, pejmo se državljansko vzgojo, se bo šla vedno domovinsko. No, tako, okay. Ne gre se pa tudi tega, ne, ful, če meno pravi. Ne. Se gre v Hrvati dosti. No, jaz sem bil tega pri skautih kar dosti deležen. No. Tam tudi zelo uravnoteženo. No. Pača, veš, če ne drugega, vedno obljubaš pri zastavi, recimo, pol, ne vem, za dan državnosti so kakšne prireditve, v naši župni je za 8. marc prireditev, a ne, recimo. Okay. Nimamo pa nobene skupine, ki bi pa nekaj v prihodnost zrla, a ne? A veš, recimo naša župnija v Ljubljani ima, rečmo, ene dve prireditve na let, ki sta vezani na majčka domovinskega, ne, ali pa narodnega, ne, pa nič po moje prireditev na let, ki so pa vezane na državljansko, ne, na sodelovanje naš katoličanov v državi. Ne. No in te dve si morata po moje nujno roko podati. Ne. In v Sloveniji pač se mi zdi, da zaradi preteklega režima in zaradi tudi zadnjih 30 let tega razmerja, imam pač ful več poudarka državljansko vzgojo, kot na domovinsko, pa nobenega pa nimamo zares praktično nič. V šolskem kurikulu praktično tega ni. Družine se pa tudi so zelo redke, po moji oceni, to je zelo, zelo pavšalna ocena. 3% družin, po moje, recimo, da doma da nekaj na tom. Nekaj dela na tem, ne? Ja. Ja, ok. Tako, zdaj, nacionalno, kot samo zase, je pač ta domovinska vzgoja, ne? Za me, za moje pojme. In jaz mislim, da je vzrok za to v tem, da imamo skupen prostor in skupno zgodovino in skupno izkušnjo, zgodovinsko izkušnjo bivanja in da zaradi tega smo med sabo bolj povezani. Približno tako, kot če sred New Yorka srečaš enega Slovenca, valjda boš šel z njim na kavo, če boš imel čas. Ne? Ja. To je to. A ne? Tako kot, ne vem, midva z ženo imava dejansko, ne, skupne goreče grme, imava skupno zgodovinsko izkušnjo zdaj že, a ne, imava skupno in škoda, da tega ne bi izkoriščala, če sva že potopljena v isti bazen, a ne. Ja, okay. No in tukaj, če jaz mislim, da res nacionalna država malo pada glede na recimo začetek 20. stoletja, recimo, ima manj funkcij, a ne, in je malo manj pomembna kot tvorba, ne. Ampak, ne, tudi zaradi migracije, globalizacije, zato, ker določene funkcije se pravi, ne rabaš več trgovin skoraj za vse stvari, ker se da marsikaj po internetu naročiti in tako naprej. Ne. Se pravi, s časoma res malo zgublja zaradi globalizacije, ampak še vedno je tukaj notri tokenega potencijala, ker smo v istem bazenu, da tukaj slutim ta zakaj, tukaj slutim ta zakaj, ne? Tako, to je point, ja. Uh-huh. Ne. S tem, da jaz osebno bi še bolj videl kakšne, a veš, tako se lahko združujemo po vseh, ne, tako se lahko desci združujemo, pa artikuliramo nek glas v družbi, tako se lahko katoličani združujemo, pa artikuliramo nek glas v družbi, tako se lahko tekači, jaz sem včas malo bolj laufu, ne, združujemo, pa smo imeli živo vodo, ne, društvo, po vsaki lastnosti, a ne, tudi Slovenci, a ne, in Slovenci smo pa pač država, a ne, ampak po vsaki, recimo, mi dva sva identitete, ne, jaz sem
ne vem, scout, tekač, mož, oče, Slovenc, Ljubljančan. In za vse te nalepke, ki sem si jih zdaj le dal, obstaja neka civilno-družbena entiteta. Ne? Obstaja občina Ljubljana, kjer jaz uresničujem svoje potrebe kot Ljubljančan. Obstaja država Slovenija, kjer uresničujem svoje potrebe kot Slovenc. Obstaja moška skupina, kjer uresničujem kot mož. Obstaja zakon, kot moški. Zakonska skupina, kjer uresničujem svojo potrebo kot mož. Ne? Ne? Se pravi, te civilne družbene entitete v bistvu se nanašajo na vse naše identitete. In ful je pomemben, da sem več nalepk. Da nisem sam ja. Matej. Mm-hmm. Pa je to. Ne? Ful dober. Fajn. Ej. Deva je če vsem mal na to vlogo kristjana v družbi. A ne? Jaz pustva leve desne se rekel, se strinjam. Recimo, bodva mečkem politična tudi v tem smislu, ker jaz, ali pa pred družini in življenju, no, moram reči, da opažamo, da ni nekega krščanskega angažmaja, tudi zaradi tega, ker ni nekega krščanstva. Veš, mi smo pozabili na to, zakaj sploh, jaz, kaj sploh sem kot kristjana. Ne? Mi smo pozabili se zares poglobiti in zaradi tega imamo mi tako velik poudarek tudi na te osebni veri, ne? Ki potem nekako naravno splameni goreče grme. Ne? In zdaj, ko imamo mi med nami veliko ljudi, ki so to osebno vero že poglobili, se mi zdi, da prihaja čas in bo tudi še prišel, kot si rekel, več nalepka, ne? Je prav, da sem utemeljen jaz kot kristjan, je prav, da imava dober odnos kot midva zakonca narejena, ne? V redu, treba je vzgojo spraviti čez čisto praktičnem smislu, mogoče lahko za konc čist konkretna navodila dava, ampak to bova pol. Potem pa sem morda jaz poklican, da postanem bolj aktiven kristjan državljan. Ne? In to se mi zdi pravi redosled. Ne? In ker ni bilo zares, ali pa kar še zdaj, je ogromno tradicionalnih kristjanov, zgolj šunkojedcev, kot reče Branko Cestnik, ne? Pa normalno, da cel ta razvoj ni narejen in folk se ne zanima za to skupnost in ne gre iz tega krščanskega vidika ven. Imaš mnogo ljudi, ki so nominalni kristjani, v družbi se pa obnašajo ali pa pač celo civilno delujejo kot ne kristjani. Ne? Uh-huh. Ne vem. Pa men, recimo, če greva na tipičen profil šunkojedca, ja. Ne vem, mnogo, a veš. Jaz ne bi tazga človeka zdaj imel, kva pa vem, za mislim, ja, za nekoga, ki je na pol poti nekje, ne, ampak jaz sem pa nekje drugje, a veš, tako vsi neki iščemo, ne. Zdaj, men se zdi, recimo, ko imaš svoje srečanje z Bogom, si ti rekel, ne, ali pa jaz recimo nek goreči grm, in ko dobiš na nek način neko veliko tolažbo, milost in potem v bistvu tudi se podaš na neko pot s torbico, ne? Če spuščamo... Pa nisi več samo šunkojedec, po mojem. Ja, takrat nisi več, ne? Ja. Zelo važen je po moje, koga, tudi koga poslušaš, ne? Zdaj, problem je v tem, ne, če niti tok ne verjamaš, ne, v Boga, ne, da v bistvu sploh ne ločaš, a poslušaš Boga ali hudiča, ne, ker gre pač za neko notranjo, rečejo notranja intuicija, notranji glas in tisto v bistvu, mi kristjani imamo res ta, lahko bi rekel koncept, ampak jaz osebno imam osebno izkušnjo, da sem slišal že te dva oba dva, a ne, ne, in da vem, koga je smiselno poslušati, ker me bo okrepilo, koga pa ni smiselno poslušati, ker me bo uničilo, ker me bo ubilo, a ne? Boga pa hudiča, ne? Čak, kaj je bilo že izhodišče? Rekla sva, da bi šla na vlogo naju ali pa nas, kristjanov, ja. V družbi, kako ne iz svoje vere gremo v neko širše družbeno delovanje, ja. Ne pa brez tega, no? Tako nekako. Spet so te skupnosti, lej, v mojem podjetju, primer zdaj govorim za X človeka, ne za socialno akademijo, ja. Se neki krade. Ne? Ja. In to v skupnosti do 50, recimo, da ima moje podjetje 30 zaposlenih, ne? Je v bistvu
to poteka po neki naravni poti. Ne? Da jaz to vidim, da se krade, da tudi vem mogoče, kakšne so neke razmerja, so neki odnosi in tam, kad to poteka po neki naravni poti, ker je to pač toliko mala skupnost, ne? Če smo približno zdravi, bomo to nekako izločali, ne bom jaz šel v to puščavo in skozi te klofute, da bom tukaj del zgodbe, ki bo to razrešila, ali ne. Ne? Ne? A imam to gorečega grma, da bom šel čez poguma, da bom šel čez klofute, da se bo to razrešilo. Ne? Ja. Zdaj, kam imaš pa ti enkrat veliko skupnost, recimo, da ne vem, na mestni občini Ljubljana, bla, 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 se dogaja to ono tretje, ali pa v, recimo v zdravstvu žilne opornice in ne vem kaj. Ne? Jaz osebno se imam za aktivnega državljana, ampak jaz v aferi žilne opornice, jaz pojma nimam, kva je res, pa kva ni res, pa slišal sem ene novice, pa dve tretjini jih nisem, ker sem otroke spat zdajil, pa nisem se poglabljal. Ne? In jaz pač na te žilne opornice se zdaj nič nisem ukvarjal v življenju. A ne? Ker so to ta velike skupnosti, kjer nisem v stiku neposredno in pač medijem verjamem. In tukaj je zelo, zelo pomembno, da mi med sabo gradimo take funkcionalne skupnosti, recimo, ne vem, domovina pa časnik, recimo, da sta to dva časopisa, ki jim zaupama, ne? Da to postane tok moje, ne? Uh-huh. Da bo to del, da bom jaz pripadal neki širši skupnosti, ki ima to dvoje za svoje, a ne? Recimo, ne? In ok, to je to. Pol boste vi vzeli socialno akademijo kot nekaj, kar nam pomaga komunicirati med organizacijami civilno-družbenimi, ne? Ali pa kar nam pomaga razvijati nove projekte, kot nek hub, ne? Ali pa kar nam pomaga spraviti določene stvari še v širšo javnost, prek YouTube kanala, recimo, ne? Pol, da bom jaz pač, ne vem, zakonske skupine vzel kot, ne, neki kar. Se pravi, mislim, da je vloga kristjana v družbi to, da od spodi na vzgor gradimo te skupnosti. Ne? Ja. Tudi, če nekaj časa ne bo, mislim, tukaj sta dve perspektivi. Ne? Drugi bojo pa rekli, ne, Matej, kristjani morajo biti v parlamentu, ker drugač pač bo šlo vse narobe. Ne? Bojo ti pa šolo ukinali, v kateri imaš otroke, pa tako naprej. Ne? Kar je tudi res. Je res nevarano. Ne? Tako da, tukaj jaz sam zase lahko rečem, no? da ne... Se pravi, ti si pol za ta naraven pristop od spodaj na vzgor, za to, kjer si že in da potem iz tega iščeš naslednji logičen krog, koncentrični recimo. Tako, in dialog še znotraj na širših nivojih, a ne? Ja, okay. Diš pa socialna akademija, tako kot, ne vem, z nekom, ne? Da, to je zdaj že prvi tak dialog, ne? Potem ja, naslednji da smo te povabili na naše načrtovanje januarja, evo ga boš tam pomagati načrtovati in tako. Evo, ja. Ja, ja, fajn. In to je tudi recimo to, da ste vi uporabili socialno akademijo ali pa posameznika iz nje za nek svoj razvoj. A ne? Te kompetence, ki so se tam akumulirale skozi čas. A ne? Ja. Ne, in, jaz tako čutam, no, so pa tudi ljudje, ki imajo pa res toliko močne, pa grejo, pa se vržejo noter, pa pol se jim zgodi. Recimo jaz ful cena mojega prijatelja, tudi Benjamina Tomažiča, k fura ta inštitut Integrum, k je tudi ena taka, ne, ukvarjajo se predvsem z zasvojenostmi s pornografijo in nezdravimi oblikami spolnosti, a ne, kako, pač ni zaposlen, ampak on ima dejansko tudi kakšno idejo, da bi mogoče kdaj bil, ali pa kaj, ne. Kako, recimo, grejo ljudje kar tako, na take čist nova področja in tako naprej. No, ampak to tudi, če ni tok, recimo. No, pol grejo pa res, ne vem, kakšnega človeka, ki ga poznam, ki mi ni bila jasna njegova pot pred 15 leti, zdaj pa v parlamentu sedi, ne? Tako. Mm-hmm. Pa za kakšnega sem prepričan, da ima klic, da ni sam tako, no? Ali pa je minister kakšen, ne? Ja, ja. No, sej, recimo, vidiš, zanimivo je, ne? Se pravi, to družbeno delovanje moramo torej videti širše, če zaključujeva počasa, ne? V končni fazi družbeno delovanje na polno je bilo tudi to, ko sta starša pred 20 leti štartala diš, ne? A veš, recimo, in ja, je to absolutno. Vidika, ne? Potem tolek Benjamin... Tvoj oče je bil župan prej, ne? On je bil prej župan. Zame je to naslednji korak od župana. Veš kaj? Viška oblika delovanja. Čist tukaj, tukaj lahko malo čist pričevansko povemo, kako pa res Bog deluje in kako te goreči grmi pravilno usmerjajo, ne? On je bil kot študent leta 78, njim grede dons
pride ven intervju z njima ob 20-letnici, kjer veliko te zgodbe za nazaj povesta in je fajn, si lahko pogledate. On je bil kot študent, sta ona dva spoznala Boga osebno in sta želela to dajati naprej. In sta že v 80-ih letih bila pri nadškofu Šušterju, kjer sta želela to delati, pa ni bilo možno, ni bil pravi moment. Pa so bila 90-ta sodelovanje s SKD politika, ne? In on osebno se spomnim takrat njegovega, bi rekel, spreobrnenja v tem smislu, ko je rekel, glej, mi lahko probamo na politični ravni narediti vse možno, ampak dokler se ljudje na osebni ravni ne spreobrnejo in dokler se v resnici ne spreobrne dovolj velika masa ljudi, ki bo potem potegljena in obrnila družbo v smer obljubljene dežele, rečva, ne? Ja. Ne bo tudi politično delovanje dovolj pomagalo. Tako da tukaj vidim sorodnost s temi koncentričnimi krogi, ki si jih zdaj omenjal. Ne? Tukaj neko podobno razmišljanje. No? Men se je en stavek zapisal, po moje, kot sad duha, no? Ne pripisujem ga sep za našo družino, ko sem imel eno kolumno. Okay. Kaj nam pomaga 10 ministerskih glav, če zadaj ni nekaj 10 000 civilno-družbenih glav? Ne? Bravo, to je to. To je to. No? To je ta piramidalni piramida. No? Ja. A ne? Pa pa vsi rečejo, joj, klop je toliko kratka, pa ne vem kaj. Ja, logično, da je kratka, sej jo kdo jo pa dela, sej še, ne. Kaj da je kratka? Klop, ne. Aha. Politična klop. Aha, ja. Pri fuzbalu, ne. Ja, razumem. Ok. Ej, deva zaključiti, pa deva reči, kaj bova midva kot fotra naredila za to, da bo najni otroc imel neki te domovinske državljanske zavesti. Ajde, prvi. Ja, ne, ti si gost, tebe sprašujem. Na tvojem bom pa jaz povedal, veš, na tvojem. Isto kot on. Ja, ne, lej, jaz pač večkrat probam, ajde, če sem prvi, pokazati, koliko je lepo. Koliko je lepo, da imamo to lepo državo. Pokazati, spregovorimo o hvaležnosti, no? Tako, no. Okay. Imam pa zastave na bajti, to pa res. Jaz pa v skladu z mojim doživljanjem te moje poti in tako, je pa to, da jim pokažem, da pot ni pač služba pa familija, ampak da je v svetu, da so določene v bistvu nepravičnosti in problemi in izzivi in potencijali, ki v bistvu so za nasloviti. No. Se pravi, da to unih 8 ur ali pa 10, ki jih daš v službo, ni nujno, da so samo za... Oziroma, tako bom rekel, celo To se mi zdi, da je pri nas tudi žena je taka, no? Da v njih 8 ali pa 10 ur ni za denar služiti, ampak je za delati lepši svet. No? Ne? In tu ne pol, ne? A veš, sej smo, ne vem, v kakšnih skupinah, pa kakšna akcija je, pa kakšna dogodek, ne? Pa kakšno prosto voljstvo, ki je pa tako. Ne? To, no? To, da, a veš, to, ta mindset, da, ki ga daš otroku, da ni zdaj, ok, denar sem zaslužil, zdaj bom pa s tem družino vzdržval, ne? Ampak da že primarni vir denarja, ne, in pol tudi prostočasni tist community, ne, tist popovdne, ne, ali zakonski, ali zbori, ali neki, da so v bistvu naslavljeni nekih družbenih potencijalov pa problemov. Okay. To zdaj nisem povedal za, v otroškem jeziku, ampak v najnem. Starš, no. Za nas starše, ne, se mi mogli. Upam, da bomo gledali in da bomo se zamislili nad tem. Še enkrat pozivam, pejte prebrati poslanico socialnega tedna 2020, Slovenija, naš skupni dom. Hvala, Matej, super gost si bil. Bova nadaljevala najin dialog še. Kava je manjkala. Kava je manjkala, jaz grem zdaj, da si eno narest. Drgaj se pa kmal vidva najin eno, uživo. Super. Ej, ful ti hvala. Ja, super. Blagoslova. In nasvidenje prihodnič, v prihodni teden v tej isti naši oddaji. Ta čas pa doma, pa delata, ne? Gradit. Ja, tako. Cegu na cegu, odnos na odnos, znotraj družine in znotraj družbe. Živjo, z Bogom. Adio. Adio.